Dobar dan in dobrodošli na sejmu Agra, Gornja Radgona. Tudi letos smo tukaj, na istem mestu, isti štand. Tako da dobrodošli, do četrtka smo tukaj in vas čakamo. In kaj imamo novega? Imamo en lep eksponat serije 6, najnovejša linija visoke kategorije za poljedelce, za vinogradnike, nekaj posebnega, ozek, ampak strašno tehnološko dopolnjen traktor 120V Rex. Ozek, močen, veliko hidravličnega pretoka, veliko elektronike za tiste, ki so napredno naravnani in cel program Landinija. Goldoni se tudi pokaže na polno v vsej svoji moči z novimi lastniki, z novimi modeli. Model Q, S, cela linija traktorjev za hobista ali pa za profesionalca. Tukaj pa smo na kotičku rumene barve in sicer Berti, kompletna linija pletvenikov, mulčarjev, strojev za delo med vrstami, v sadju, vinogradih in seveda kletarji lahko vidijo kraljico kleti, zelo moderno prešo, inertizirano in tudi z dodatki, ki omogočajo svežino grozdja, tako da med prešanjem, med maceracijo in oksidacije ni in da se ohrani svežina. Mislim, da lahko rečemo eden najmodernejših pecljalnikov, ki omogoča, da praktično imamo 99,8 pravzaprav je statistika pokazala čistost grozdja po sprejemu grozdja, tako da ga lahko vidijo v živo. Imamo črpalke, imamo inox posode, zelo priznanega proizvajalca Letina, tako da za kletarja praktično je kaj za pokazati. Zdaj pa kako pride grozdje v klet, je pa svoja tema, lahko ročno, lahko pa strojno. Pri strojnem obiranju je veliko možnosti, zelo so v modi cenovno še kar dostopni stroji, ki se jih pripne za traktor in sicer vlečeni obiralni stroji Peleng, manjši, večji, manjši z bolj preprosto tehnologijo, vendar zelo kvalitetno in zelo nežno do vinograda, obere praktično vsako jagodo, brez poškodb na vinogradu, brez poškodb na grozdju, medtem ko zelo natančen pri selekciji, tako da pride v klet brez lista, brez peclja, že pripravljeno za prešanje, tudi veliko krat je model za selektiv proces z valčki, ki očistijo ves balast in vse stvari, ki jih nočemo v kleti. No in ko smo že v tem predelu štanda, bi se pohvalil z eno lepo znamko, Clemens iz Nemčije, nam je zaupal zastopstvo za stroje, ki so primerni za okopavanje v vrsti vinogradov ali pa sadovnjakov. In tukaj je ena paleta proizvodov. Imamo demo stroje tudi za preizkusiti, imamo vedno na zalogi in predvsem to je neke vrste premiera. Ta sejem je pravzaprav prva stopnica za, upam, dolgoročno sodelovanje. Hvala lepa. Da ne pozabimo, tudi letos smo prisotni na ekranih Pop TV-ja z dosti mladimi, lepimi ljudmi na šovu Kmetija in z našimi traktorčki, upam, da bojo bili uspešni. Tako da vas vabim, da si pogledate oddajo. Od septembra pa tam do sredine decembra je Kmetija z nami. Nasvidenje.